Ti se glumira. Jedan trontel državljan. Republike Slovenije. Tako da kad poslušam vse sorte izjav in mnen in dokazal in ne dokazal, občutek, da je vse gnilo v tej državi. Ali ni civilna družba toliko močna, da bi najdla enega novinarja, raziskovalnega novinarja, ki bi stvar po svoje raziskoval. To se mi zdi absurd, kar se pri nas dogaja. Pa vemo, da se v Slovengradu... Vemo, da se v Slovengradu že dogajalo, se še dogaja in se še bo dogajalo. Na tak način, da se ne bomo postavili po konci, bo vse konc. Ja, hvala, Mira.